Živijo, spet lepo pozdravljeni v oddaji Kuhinja izzivov. Kako sva danes midva pisana? Ja, in to v bistvu že nakazuje na jed, ki jo bova pripravljala danes. In to je... Marmorni kolač. Saj veste, je malo temen, malo svetu, tako da v bistvu se nisva še odločila, kdo bo kaj pripravljal, svetu ali temen del. Kako pa se vam midva tu odločila? A veš, klasičen kamen, škarje, papir. Ja. In tisti, ki zmaga, kaj? Tisti izbere, a bo delil svetega ali temenga. Jaz sem za. Gre. Jaz sem vsel. Kaj boš pripravljala? Svetlo maso. Pa te temno. Glih prav. Nič, dej priprava pa začnimo. Marmorni kolač, tako kot sva že rekla, je sestavljen iz temne pa svetle mase. Majčken razlik je med obema masama, ampak osnova je pa pravzaprav enaka. Stepen beljak pa penasto vmešan rumenjak. In to bova zdaj pripravila, da bova štartala iz istega izhodišča, pa razloživa, kje se pa vsa zadeva malo razlikuje. Super. Evo, pa dajva midva si stepst beljake v sneg, pa rumenjake v penaste rumenjake. Evo, midva osnovo za marmorni kolač mava. Ja. To je, koliko jajc sva uporablja? Jaz za mojo svetlo maso sem uporabila 3 jajca. Ločimo, naredimo sneg, rumenjake stepemo z eritritolom stevio. 5 žlic si dala noter, Ja. 5 velikih žlic. Jaz sem naredil pa pravzaprav popolnoma enako, samo da sem uporabil 4 jajca. Osnova je, zdaj pa tle začneva vsak svojo maso, ki pa je malo različna. Ja. Kajti temna je tista, ki naj bi prevladala, jo je malo več. Zdaj za svetlo maso bom uporabila osnovo, tako kot smo rekli, stepene rumenjake z eritritolom stevio. Dodajamo suhe sestavine, v tem primeru je to, oziroma najprej bomo dali stopljeno maslo. Jaz bom pa kot osnovo maslo nadgradil z tole čokolado. Oboje bom združil in stopil jaz v mikrovalovni, lahko pa naredite to nad paro, nad štedilniku, če recimo nočete mikrovalovne uporabljati ali pa nimate recimo. Evo, jaz sem dala noter zdaj stopljeno maslo. Dodamo lahko tudi majčkeno vaniljeve arome. Jaz bom hkrati dal tole zmes masla in čokolade, tako da bova tudi približen. In na koncu sledijo še suhe sestavine, pecilni prašek pa razmaščena mandljeva moka. Z rumom naj ne bi pretiravali, nekje 2 žlici. 2 žlice. Se ti malo roka zatresla? Ja, majčkeno malo je všlo, ne. Tako da zdaj damo pa noter še suhe sestavine, tako isto kot pri Kati. Sneg pa čisto na koncu umešamo ročno. Tako da damo pecilni prašek, damo 200 gramov mletih orehov in pa jaz dam tudi mandljevo moko in sicer 3 žlice jo dam noter. Jaz bom pa zaključila mojo maso z snegom, ki ga bom čisto nežno umešala na koncu, tako da ne stepemo veliko zraka ven, da bo kolač tak fin puhast. Evo, mešamo toliko časa, da se masa lepo poenoti. Še sneg, potem bomo pa zložili v pekač. Jaz uporabljam silikonski pekač za marmorni kolač, lahko pa pečemo v kjerkoli pekaču, ga pač imamo. Ne pozabimo ga dobro namazati, zato da bomo potem kolač dobili ven. Nekaj najhujšega je, da se nam kolač prelep na pekač in ga dobimo ven polovico, a ne? Nič hudega, ga pa z žličko ven pojemo, ne? Pa še malo ruma dodamo, pa imamo... Pa se malo stopi, pa imamo grmado namesto pekača. Če želimo lep marmorni kolač, pač pazimo na to, da imamo fino namaščen pekač. Evo, moja masa je. Kako si ti? Jaz rabim še kakšno minutko, da se vse tele sestavine povežejo. Evo, medtem ko Jure tole še meša, bom jaz pripravila pekač za model za marmorni kolač. Zdaj, če imamo silikonski model, ni nujno, da ga namestimo, zato veliko silikonskih pekačev je kvalitetnih in se pecivo ne prime. Moj je
tak, da ga vedno namažem, za vsak slučaj, da slučajno se ne bi zgodilo, da marmornega kolača ne bi dobila po peki iz pekača. Tako da jaz ga namažem. Jaz pa mislim, da sem tudi. Super je. Zdaj bomo pa maso samo še zložili in dali v pečico. Kako pa jo zložimo, kar malo namečemo skup. Zložimo v bistvu po občutku. Ti filej to stran, jaz bom pa to, pa nekje vmes bova pa malo zmešala. Temne mase je več, tako da po kupčkih vmes bom dala jaz tole belo, oziroma svetlo maso, da bo lepo, da bo pisano. Zdaj, lahko tudi, če želimo, isti postopek, isto recepturo, isto vse uporabimo za peko marmornih mafinov. S tem, da jih pečemo pač krajši čas, recimo tam pol urce na 180, medtem ko kolač pečemo 40-45 minut na 170 do 180, na koncu majčkeno znižamo, da se nam ne zapeče preveč. Preverimo pa tako, da prebodamo z zobotrebcem in če je zobotrebec suh, pomeni, da je kolač pečen. Evo, midva sva naredila in zdaj, da bo kolač lep, en trik ti pokažem. Daj. Maso smo pač naložili noter in zdaj so vmes še prazni prostori. Ene dvakrat, trikrat udarimo s pekačem v pult, da zapolnimo vse prostore in da bo kolač lep. 2 do 3krat v pult ali vam pa enkrat pade po tleh? Recimo tam. Zdaj pa zberite, kva vam bolj paše. To je to, evo, in midva zdaj bova dala tole v pečico. To je to? To je to. Evo. Odlično. In zdaj gre se peč za tam. Jaz bom naštimala 40 minut na 175 stopinj. Super. Evo, medtem, ko se naj marmorni kolač peče, pa ko bo Jure opravil dolžnost pomivalnega stroja, vas lepo vabimo, da polajkate, se naročite na naš kanal, zelo veliko nam bo pomenil. Ker vsi si želimo, seveda, da jo daja še bolj vidna, še boljša, še bolj prepoznavna, da jo te algoritmi najnovejših teh kanalov dajo še bolj gor. Tako da lajkite, naročite se, mi se bomo pa trudili, da bomo še boljše recepte delali, tako da, vemo, tole pa super. No, treba pomivati. Evo, marmorni kolač sva spekla, krasno zgleda, zdaj ga va posula še z eritritolom stevio v prahu, pol ga va pa razrezala. Evo. Je tole kar za probat, ne? A ne? Izvoli. Hvala. Preden pa probava, še enkrat ne pozabiti lajkati, pa naročiti se na tale kanal, pa dober tek. Ovo sem pekla. Pa pazi, to greš super. To je že v outro to. Ja, to je že v outro.